Janez Šubic je za ljubljansko družino Ahčin naslikal manjšo verzijo svoje oltarne slike, ki je drugače pripravil za cerkev v Jasenovacu na Hrvaškem. Na našem delu, pred belim zidom s klasičnima stebroma, vidimo dve trojici, sveto družino in svete tri kralje, ki so se prišli pokloniti majhnemu Jezusu in mu prinesli darila. Slika deluje sveže in barvito, še posebej v Marijini modri obleki in z Melhiorjevim oziroma Mihovim zlatim plaščem. Janez Šubic je med drugim študiral tudi v Benetkah. In mesto je bilo znano po močnih barvah, ki so jih umetniki uporabljali. Temu sta gotovo botrovali lega v laguni, polni vodnih odsevov in mednarodna trgovina, ki je v republiko pripeljala pigmente iz vsega sveta. Sveti trije kralji so že stoletja upodabljani kot predstavniki treh kontinentov. Boltežar predstavlja Afriko, Gašper Azijo, Miha pa Evropo. A omenjeni so samo v Matejevem evangeliju in tam ne piše, da so zares bili samo trije. Izvemo pa, da so bili modreci, da so prinesli tri darila, zlato, miro in kadilo in da so prišli iz vzhoda. V Betlehem jih je pripeljala zvezda, ki tudi na naši sliki sije na osrednji prizor.